Via Positiva. Via Positiva. Via Positiva. Prijazen pozdrav, dobrodan poslušalke in poslušalci. V studiu pozdravljam dragoceno gospo Jolando Ravnikar. Dobrodošli. Pozdravljeni vsem skupaj in poslušalcem Radia Ognjišče. Gospa Jolanda, zbližali sva se preko elektronskega sporočila, ko ste nas povabili na dobrodelni koncert, ki je že tradicionalen. Ja, to je bil pa koncert res zelo lep. Namenjam otrokom pediatrične klinike Junakom 3. nadstropja in smo zbirali denar za ustanovo za pomoč otroku z rakom in krvnimi boleznimi in smo zbirali denar za infuzijske črpalke, ki jih imajo otroci, ki imajo kemoterapijo in so bile že stare več kot 10 let. Ena črpalka stane pa 2000 evrov. Smo pač nekaj zbrali, kolikor smo. Prišli so vsi glasbeniki, naši slovenski. Najprej bil otroški zbor Glasbene matice oziroma mladinski zbor Glasbene matice. Zdravnika pediatrične klinike sta tudi zaigrala, dr. Pokoren Marko, strokovni direktor, in pa Janez Jazbec, predstojnik pediatrične klinike, sta bila na flavti in kitari, tako da sta uvod naredila v koncert. Kako drugače bodo otroci zdaj gledali nanjo, ko so ju videli tudi na odru? Ja, ona dva sta znana, imajo tudi svoj band, niso mogli vsi pridati. Drugače so bile pa tudi Katrinas, krasne vokalistke, pa Marko vozil, Tanja Žagar. To je bilo tako čustveno. Tanja Žagar je odkrito povedala zaradi bolezni. Res je bilo čudovito. Pa Eva Hren, Nina Strnad, Grega Ravnik, Nina Pušlar, Modrijani, Prifarci. Skratka, same najboljše ste imeli. Ja, in super. Gospa Jolanda, vemo, da vi pripravljate ta koncert. Kako vam uspe privabiti ta imena? Kakšna logistika je to v ozadju, priprava takšnega koncerta? Ja, dobro vprašanje. Ta koncert sem jaz prvi pripravila leta 2017, ker sem želela pomagati otrokom. In sem nekako dobila vezo s pediatrično kliniko in sem rekla, jaz bi pa za vas rada pripravila en koncert, da bi zbirali denar za vašo kliniko, za vaše otročke. In sem jaz zbrala glasbenike, prijatelje in smo začeli iskati prve Vladarja Švajger, pa Slavko Ivančič, pa Marko Vozu. In tako se je začelo tisto leto prvi koncert v festivalni dvorani. In potem je to že kar drugi koncert, bil tretji. Skratka, tako sem začela. Moram pa reči, da na prvem koncertu, zakaj me je to tudi spodbudilo, ker sem kot prostovoljka na Onkološkem inštitutu dobila priznanje kot prostovoljka leta od takratnega predsednika Pahorja in me je to daljše spodbudo, oziroma da sem na dobri poti, dobra dela delam in mi je to zelo veliko pomenilo, ne? In je bil tudi predsednik Pahor na prvem koncertu, jaz sem zelo ponosna na to. Je rekel predsednik, ja, kdo vam je pa to vse zrihtal, sem rekel, vse sama v bistvu, ne. Sem imela pa tudi prijatelja, ki je ob meni, tudi glasbenik, stal ob strani, ker je bil tudi on špilov bobne več kot 30 let in je poznal glasbenike in je tudi on meni pomagal takrat z glasbeniki, ker jih je poznal, Majkla Puh. Jaz sem pa njega tudi spoznala na Onkološkem inštitutu, ki je pripeljal ženo na neko preiskavo in smo se tam spoznali, no in smo takrat tudi prijatelji. No, skratka, vsako leto smo imeli koncert, Peter Poles vsako leto povezuje program. No, letos je bil pa 5. koncert. Moram pa še to povedati, kako jaz Petra poznam. Mene prijateljice poznajo, da vedno razveseljujem druge, presenečam, so me prijavile na dan najlepših sanj. Pravi, ti vedno druge preseneča, zdaj pa mi tebe, in jaz sem prišla v to oddajo kot poslušalka. Niti slučajno nisem vedela, kaj me čaka. Škoda, ker ne vidijo poslušalci, zdaj veš ta presenečen obraz, prav preselili ste nas trenutek. Ja, in jaz tam sedim,
niso vedeli, kaj bi o meni povedali, ker ni v mojem življenju nič kaj lepega bilo. In imam jaz rada kužke in imam svojega kužka in sem imela takrat mojega Čopija, zelo rada in vejo, da je to bil moje veselje. In kaže, kako so kužki podobni gospodarjem. Pravi, no, pa še so neki eni kužki tukaj, poglejte, kako so lepi, pa vidim jaz tam en kužek čivava, pa sem rekel, ja, se to je pa moj Čopi, kaj pa zdaj on dela tukaj, pa sem takoj odmislila, vse so podobni si kužki, potem pa pokaže presenečen obraz mene, sem rekel, kaj pa zdaj to pomeni? Pa pravi Peter Poljaš, če sem jaz Jolanda Ravnikar in me povabi dol na sedež, je bilo v glavnem tako, so mi plačali potovanje v Argentino, ker sem šla kot substitut Logaškega pevskega zbora v Argentino, da smo šli našim zdomcem pet. V glavnem, jaz sem čisto presenečena, kar so mi naredili. Moram reči, da od takrat sva s Petrom prijatelja in vsako leto, nikoli ni problem, Peter Poljaš skozi povezuje program, me bodri in skratka, to je bila ena lepa izkušnja, lepo potovanje po Argentini in s temi našimi zdomci, ki so srčni, kako so zavedni. Ko smo mi prišli v tiste njihove domove, kjer so nas prijeli, koliko je bilo to enih solza, srečnih, nepozabnih trenutkov, kaj doživiš med temi našimi, ki bi radi prišli domov, pa nimajo denarja, na primer v Argentini. Tako, no, v glavnem, to je lep spomin na to. Kakšna lepa zgodba, dobili ste darilo, ker ste vi leta, desetletja obdarovali vedno druge. Gospa Jolanda, dve vzporednici sta zdaj vaše prostovoljstvo in pa ne lahka življenjska pot. Če bi imeli še enkrat priložnost izbrati svoj življenjski poklic, bi ga zagotovo našli nekje v povezavi s petjem. Petje vam veliko pomeni, skratka 3 vsebine, ki jih bova nekoliko podrobneje zdaj razčlenili, pa začniva pri vaši življenjski poti. Ni bila lahka, pravite. Zakaj ne? Življenje mi je podarilo drugačnega znanja, drugačne izkušnje kot mojim vrstnikom v tistih letih, ko sem jaz odraščala, ker sem se soočala z boleznijo, bolečino v družini. Če samo pomislim, pri 9 letih sem izgubila očeta, ki je naredil samomor. In je mama takrat moja zbolela oziroma dobila živčen zlom in ona je od takrat 8 let bolehala, pri 40 umrla, s tem, da sva ostala z bratom mlajšim sama. Vi ste bili